Jaz sem zdaj v bistvu tako probal čim bolj sproščeno pa po domače predstaviti na nek način svoje razmišljanje o delih, ki so tukaj, pa recimo tudi tehniki kaj, pa o duhovnosti, pa filozofiji, pač ki me zanima in je povezana z temi deli. Pa bi želel, da če bom mogoče kaj preveč povedal, da me malo ustavite celo, ne, da nam preveč, ali pa če pa kaj premalo, pa da mi tudi kako vprašanje postavite. Tak. Pa lahko začnemo mogoče kar tukaj. To je v bistvu zadnja nastala slika, pa sem začel pri tej sliki malo eksperimentirati z pigmenti, ki se jih naredil iz zemlje, iz prsti, ki se jih sam izkopal na domače parceli. Vsebinsko pa je tukaj na sliki Rade iz hindujske vere, žena od Krišne. Me v bistvu zanima, no, ko se pač lotim recimo take podobe, kakaj odnos lahko spostavim do neke take zelo zgodovinsko močno postavljene teme, pa recimo na kak način lahko to v meni izveni, oziroma, ja, recimo, nekaj v tem smislu. No. Tako to je zdaj čisto nekaj novega, pa ne vem, točno kam bo zašla recimo tam ta serija naprej, ampak se veselim, da bom še naprej delal z zemljo. To. Pa mogoče lahko gremo kar naprej. Potem so pa te slike ostale v tem prostoru, se v bistvu bolj navezujejo na naslov razstave Valovanje. Recimo te tri tukaj, sicer so te malo starejše, ta pa je nastala tudi letos. So v bistvu nastale iz tega, ko sem začel v drugem letniku akademije vaditi jogo, pa intenzivno se ukvarjal tudi z meditacijo. In so potem pač po teh meditacijah, po vadbi joge, so imeli razne neke vizualizacije ali pa neke podobe porajale, ki se mi pač čas občutil v svojem telesu, no, in sem probal to predstaviti vizualno, recimo, kaj se dogaja znotraj v telesu, kako teče energije, tak naprej. Recimo ta slika tukaj je človeško telo od znotraj, recimo z nekimi vrtinci energije, ki se dogajajo. Mogoče ne vem, če še povem pač malo kaj o tehniki. Meni je zelo važno, da čim več spregovori sam material, sama tekstura materiala, recimo kak so stvari, ko jih gledaš odblizu, no, da se zaveš tega, da je to materialno, no, pa da se ne pustiš tako hitro preslepiti neki podobe, ki bi bila iluzija, ampak se zavedaš ves močno, da je pač to v bistvu še vedno zelo tako materialno, pa grobo, pa trdo. No. To mi je zelo važno. Zato tudi recimo tak reliefi, pa papir, pa taki materiali, ki spominjajo na organsko, na zemeljsko bolj. No, pa če gremo še naprej. To je v bistvu iz serije, ki je tam. Spet v bistvu en taki krog otoke naslov, no, neki vrtine z energije. Mogoče se lahko tudi uporabil recimo za meditacijo, da se fokusiraš na njega, pa se lahko recimo to vizualiziraš s svojim telesom. No, in se mogoče skozi ta vrtine lahko spostavi neki krog energije, še potem tudi v svojem telesu. No. S tem namenom je mogoče tudi bila slika nareta, da bi bila v bistvu kot neke vrste pomoč za meditacijo. Ali pa pač svobodno, ne, kot je to dojema. Potem ta slika je pa nastala, kot sem že rekel, zdaj v bistvu v zadnjem mesecu. Pa je zelo zanimiva zgodba, ker sem je začel delati že ene 3 leta nazaj. Pa sem točno vedel, kako bo ta slika izgledala. Ampak kakorkoli sem hotel se je lotiti, pač nikoli bolj nisem imel časa, da bi jo naredil, ne, neko knjižbo. Pa sem ful stvari delal vmes, ampak nisem mogel ti slike nekoli dokončati. Ne. Pa sem nekaj, pa če en dan končno dal ven za sliko in sem dokončal in je nastalo zdaj to. Naslov je Sonce,
V bistvu je pa to na nek način pač ena interpretacija utrinka iz narave, no, ko sonce sije za drevesnimi debli skozi. Ampak je tako malo abstrahirano. Potem pa je to notranja pokrajina. To je pa nastalo tako, da sem vzel platno, si ga besil na steno in potem začel risati. No, pa spolj nisem vedel, kaj rišem, pa kaj bo nastalo in potem je nastalo to. To je isto vse, kaj bi lahko povedal o tem. No. Tako je verjam, da se ful dosti stvari tukaj no, skriva no, in je tako ilustrativno malo, risarsko. Ampak je bilo zelo fajn delati, no. Predvsem to. Pa mogoče gremo lahko kar naprej. Tukaj lahko tudi povem tako malo pred zgodbe. Ta slika je tudi nastala nekaj časa nazaj, mislim, da tudi v drugem letniku akademije. Glih takrat, ko sem se začel z jogo ukvarjati, pa sem v bistvu to fascinacijo nad dihanjem. Ko sem spoznal, kako je fajn, če se povežeš, pa sredotočiš z dihanjem, pa opazuješ to, pa recimo ne, na kot način se potem neke občutke na telesu dogaja, sem spet prva to prizoriti vizualno na nek način. Najbolj je bilo zanimivo, ker sem to slikal, potem pač imel na akademiji v ateljeju in sem dobil ful tako slabo kritiko od profesora. Je ful zgrajal to sliko, ne, kako je to brez veze, ne, kaj ti delaš to, ne, ne, ide nekam. Pa se bolj dajo to sliko nekako koti, ne, sploh nisem pač ne, gledal pa nič, ne. Ampak za včeraj pa sem dobil od vseh ljudi komentarja, ne, da mi je ta slika ne bil všeč, tako da očitno fajn, da sem ne razstavil danes. Ne. Fajn. No, pa te pa tukaj valovanje pokrajine. Tukaj se, pač to je tudi iz te serije Umroke dela etnost, ki je potem tam na desni strani, ko se začel delati z naravnimi materiali. Tukaj gor so nalepljene palčke, konopljine. Platno pa je v bistvu tudi sestavljeno iz starih risb, ki se reciklirajo pa na novo skup zlepo. No, in tako se mi zdi, da bolj zanimivo nastane taka večplastna podoba. Pa mogoče je na tej sliki tako zelo nazorno pač ta ideja o valovanju, ne, v tem smislu, da v bistvu vse, kar je materialno, na nek način valuje kot neka vibracija, v bistvu tako pokrajna. No. Če se zelo pozorno pa umirjeno se zreš v eno točko, recimo v pokrajini, mogoče lahko potem vidiš to valovanje. Aha, jaz se pravim, to so reciklirane risbe iz akademije, no, ker pač na akademiji smo imeli ogromno tega risanja modela, pa akta, pa tudi študijske risbe, pa vse to, ne, potem se mi je to tako nakupičilo doma, pa sem razmišljal, kaj nazaj s tem naredim, ne, in sem se spomnil, da bi pač lahko to uporabil spet za nove podlage, ne, pa še izkoristil te podobe, ki imajo v bistvu tudi eno svojo vsebino že, čeprav ni nič konkretnega, ampak se pa lahko bolj mogoče nekako združi v kaj novega. Tak. Potem pa ta slika. Ta slika se pa imenuje prizemljite. Pa spet poskuša na nek vizualni način prikazati neko pač stanje prizemljevanja oziroma neko vajo prizemljevanja. Če čisto konkretno opišem, pač to je človeško telo tukaj, posunoge, ki se zgibajo z zemljo. Potem se znotraj v telesu človeške pojavi še eno telo, iz katerega zraste drevo. In pač s tem različni nivoji, recimo, se skupaj odprepa in prosto. To na nek način ilustrativno, no, ampak se mi zdi, da je tudi tako spikano, da je fajn nekaj časa gledati, no, da se prepustiš, da začne slika gledati tebe bolj, kot pa da ti išče s svojimi očmi neke točke, ampak da pustiš, da cela pride do tebe. Može kako vprašanje za ta del, zdaj lahko gremo še drugega.
da gremo naprej. No, tukaj pa imamo... te risbe so v bistvu zdaj prvič razstavljene, sploh nisem nikoli še razstavljal risb. Pa se mi zdi zdaj zelo fajn, da sem jih razstavil, ker so mi zelo pomembne te risbe, ker so meni zelo intimne na nek način, no? Ker so kot neke vrste raziskovanja, lahko so kratkočasenje, lahko so kot neke vrste samoterapija, ali pa samo neka zabava v bistvu, no, da pač se sprostiš pa narišeš kaj. Zelo tako neobremenjeno, pa brez neke potrebe po kakem konceptu ali pa po v bistvu bilo temno, samo pač ta trenutek ustvarjanja. Fajn. Ampak imajo pa pač recimo neko vsebino, no. Lahko so recimo to neki portreti od ljudi ali pa občutki. Ne vem, različne stvari, no. Mogoče tu mi ni treba tako dosti povedati. Lahko gledate. Tu se vse začne, ne, v bistvu, ne, pri risbicah, ne. Ja. Moje, mislim, tako si, ja. Si mi zdeli, da ko nisi obremenjen, ker s velikim platnom, ne, to je fizično. Ja, ne, tako je, da si še razmišljati o ful nekih dejavnikih, ne, tako. Mogoče, ja, tu pa je bolj več možnosti odprtih. No, zdaj pa so še ostale ti risbice, oziroma zmečkanke, se dobile tudi že ime. To pa je serija, ki sem jo poimenoval Um roke dela etnost. To je v bistvu taka Um roke dela etnost. Taka v bistvu besedna igrica, no, če premečeš besede, potem dobiš umetnost pa rokodelstvo. V bistvu na nek način, kako zavest ima naša roka sama po sebi in na kot način se potem skozi njo izraža recimo neka narava roke same, no, v stiku z naravo, v tem smislu, no. Ja, pač to so zdaj samo neka taka valovanja, recimo valovanja roke. Pa spet material je pa papir, pa sem ga probal še bolj nekako organsko narediti, še bolj materialno, da je še bolj grob, pa da je še bolj jasno, da je pač to tako, ne vem, trdo, no, kako ne reče, zemeljsko. Ja, recimo lahko povem to, da kot eno vodilo pri teh risbicah je v bistvu to, da se pri samem risanju proba zelo pozorno opazovati samo teksturo materiala, no, pa mu v bistvu na nek način slediti, tako da bi se pomanjšal na ful malo in bi potem se sprehajal po teh hribčih tega papirja. Tak. Mogoče lahko poveš direkt potek tega, da dobiš tako obliko, ker si videla več takih tvojih del in vse imajo približno isto bolj strukturo. Kak se lotiš te, da to zmečkaš, no? Zmečkam, kaj da postane. Jaz smečkam. V bistvu zelo zanimivo. Papir zovem, pa ga zmečkam. Nikoli se ne otrga, pač funkcionira. A je, pač je premazan potem s takim medijem, da ostane v tej obliki. No, ja. No to me. Ja, ja, ker če bi samo zmečkal papir, pol bi se zravnal, ja. Tako se, je. Pol še fiksira dodatno, ja, da postane. Vseeno imaš med občutek tega, ne? Ker če pregrobo, hitro lahko otrgaš te zadeve. Ne, zadega. Pa ta papir je taki, da... Že je zelo trpežen, ja. Ja. To je mislim, da pač papir za risanje, za obijanje. Ja, okay. Ja. No, potem pa še tukaj eno delo, ne vem, če se ga ljudje sploh opazili. Ja, to pa je v bistvu eno izmed del iz serije, ki pa ima samo že ime valovanje. Je pet takih ogromnih te zmečkanke bilo. Narejenih za galerijo Pešaki na Metelkovi v Ljubljani, ko so ta okna in pa se na tak način tam tudi instalirano, da se ba svetloba od zadaj, pa da so se iz ulice videlo. So pa tak, da jih je pet in se stopnjujejo. Pač prva ima samo en ta vrtinec, potem druga ima dva, tretja ima tri, četrta ima, mislim, da jih pet.
ta zadnja peta je pa kot neke vrste bolj kaos, no, jih je pa zmečkala do konca. In pa spet se gre v bistvu za neko opazovanje tega reliefa ali pa te površine, no, se, da se še dodatno pač z temi črtami z valovanjem še dodatno pokaže, da se gre za valovanje. No. Tak to je valovanje, to je valovanje, to je valovanje, to je valovanje. To. Jaz mislim, da je to to z moje strani. Znaš kako prosti, znaš kako zgodno to noter? Ja, na nek način izpojano. No. Ja, v bistvu sem tako dobro inspiracijo posredno, no. Da sem bil enkrat na pri eni prijateljici na meditaciji z šamanskim bobnom. Pač tako zgleda, da se vležeš in potem ona igra z tem šamanskim bobnom, ta, en taki ritem, ki bi ti naj sprožil neko določeno, pač da bi te naj pomiril možgane na neko določeno stanje, ne, kako se reče beta ali alfa stanje, no. Ko se v bistvu ostaneš zavestno, pa si zelo spuščen. No. In takrat sem v tisti meditaciji, kot da bi bil nekje v Afriki, no, in smo pač plesali nage in so bili tam ljudje poslikani z takimi črtkami na koli. No. Tako močno je. Močno je. Močna podoba je. To.